če že vsi to, to je moderno, še znaste naši slovenski vojski. Naj pa še svojo predstavim skromno. Sicer strojni tehnik, pa si tudi kariole doma ne znam popraviti, če se mi pokvari. Počinil sem brigadir. Občasno sem tudi nastavljen z brigadnim generalom, z ravni uradnih institucij. Imam krasno pismo v pisarni aktualne ministrice za obrambo, ki me nastavlja z rokopisom z generalom in se mi zahvaljuje za neke aktivnosti in tako naprej. Pa to je najmanj pomembno v tem kontekstu. Je pa posebnost, zagotovo neko, kaže neko posebnost. No, torej, ime prime prejšnje, to ne Krkotič. Ampak jaz nisem samo to ne Krkotič. Jaz sem tudi Ivan Klun. Rojstnega dne ne vem več natančno. V tistih časih sem to natančno vedel, mogoče celo bolj kot svoj rojstni datum, 18.5. Jaz nisem po izobrazbi, recimo frizer, kot se sam šalil na svoj račun, ki naj ne bi imel. Prostite, jaz, Ivan Klun, sem diplomirani strojni inženir. Iz Kočevja, Podgorska ulica. O tem več pozneje, ampak se rekel, lahko vzemete kočalo, to je res. Prviš danes po 20-ih letih in en dan, ti pa je, da arhivi nekako preskočijo in niso več kaznovani, če je karkoli narobe od 20-ih letih. Do danes tega nisem upal povedati. Prosil sem spoštovanega dr. Petroviča, mojega tesnega sodelavca, da njegovo vlogo natančne danes tu ne opredeljujem. Pomembnega človeka, ki je zagnal preko svojih instrumentarijev predsednika skupščine občine Vik in Krik Sloveniji in tistim, ki si to zaslužili, rekel Bogu Bob, da so kradljivci, lahko preberete v časopisih, da so kradli, da to morajo vrniti, da to morajo odgovarjati in tako naprej. In to je bil pomemben javni impuls, ki je seveda dobil vse dimenzije, o katerih sta predhodnika govorila, se strinjam. Torej, še par karakteristik o sebi. Zgolj zato, da si lahko predstavljamo okoliščine. Mihaj je potem rekel, da sem bil takšen in drugačen vojak v neki zaščitni brigadi. Dopolnjujem ga s tem. Da, Miha, res je tako, da se je ležalo v senci, da... Dobro, tudi kdo drugi. Ne, se bo, želim nekaj drugega povedati. In tako naprej. Veliko šaljivih, zanimivih zgodb. Tudi tista o pesniku, ki je napisal Domov bom šel, ki bi testirali, če kdo to znam, tako dobro so moje spomine zelo žive. Ampak to so šaljive zgodbe, ki bi jih raje govoril kot druge, ne bi pa to povedali, ker zdaj želim povedati pred vami. Na to brigado bom povedal nekaj drugega. To pa je resno. To je bila brigada Edvard Kardel Krištof. Mi žal v slovenskem spominu doslej več vemo o romunskem sekuritateju. Pa je podobnost velika. Ali morda celo enačaj. Tudi to je morda neka nova kategorija, s katero izzivam nasprotno misleče. In na to vežem nek fenomen, katerega sem moral naštudirati, da se branim proti plazovom, ne enemu, že zopet bolj ali manj sam proti vsem, celo proti svojim soborcem. In zato moram naštudirati določene definicije, da se skušam braniti. Sej se še nisem obranil, sem pa že bližje cilju, kot sem bil recimo kakšno leto, dve nazaj. Obletnice mi k temu pomagajo, ko zavrešči. In seveda, vedno Tone Krkovič je človek, v sebi upam reči, ker se že skozi neko svojo karakteristiko predstavljam, ampak zato, da bi proces bolje razumeli, ki upa vedno reči, kaj misli, ki se pravzaprav res nikoga ne boji, praviloma, in brani svoje resnico z argumenti in jezen sem na ljudi, kogarkoli, tudi na svoje šefe, tedanje in sedanje, če mi ne pustijo mojo trditev obrazložiti. In ko sem vodil formacijo, moja moč je bila velika, moč moje osebnosti. Dokazano v brigadi Moris, ob tem bo očel Delujič Mize. Zakaj? Ker sem tudi vedno bil pristaš tega, da dam na kup možgan na mizo in potem se odločam. In vedno sem želel, da mi človek, tudi ki mi nasprotuje, pove, zakaj mi nasprotuje. In celo mogoče pove, zakaj tako trdi. Kaj hočem reči? In želim, zato mi dovolite utemeliti to, kar sem danes povedal. Zato sem povedal zato, ker želim nekaj povedati, predvsem kaj novega. Jaz sem bil operativni oficir te brigade in načelni štaba te brigade.
in poznam vse, kar je bilo o čem mojih spoštovanih prijateljev skrito. Tudi to, Miha, morda zate kakšen nov podatek. Bili so dokumenti, torej vojni načrt, mobilizacijski načrt, načrt koordinacije z organi za notranje zadeve in z organi tajne službe. Ta brigada je bila brigada, ki je bila zgolj zaradi performansa podrejena in umeščena v strukturo teritorijalne obrambe. Toda mi, njeni šefi, se med njih sodim seveda, smo poročali Centralnemu komiteju Zveze komunistov Slovenije. In zadnji med njimi izvršni sekretar Ljubo Jasnič to lahko potrdi. Načrti za bojno uporabo te brigade so bili vezani na zaščito, varovanje in tako naprej državnega, tako smo imenovali, vojaško-političnega vodstva. Absolutno načel vrha partije. In v naših načrtih smo načrtovali tudi kot podaljšana roka, neki širši okvir je bil naša vloga pri varovanju teh organov takratne države na čelu Zveze komunistov, varovanje na vojnih lokacijah in v nekih in delovanje v izrednih razmerah. Miha, se spomniš najega prijatelja Vojirja? Jaz se ga bom spomnil in zapomnil za celo življenje, spoštovani. Je čas za resnico in šele potem, ko bom vse povedal, bojo stvari bistveno bolj jasne, pa boste videli, da sploh niso komplicirane. So logične glede na tedanji in sedanji sistem. Jaz sem bil tak vojak, kot Miha reče, zagret fighter. In to piše v drugih karakteristikah. Pač temperamentni fant. In užival sem, ko smo na Jasnici, vem, ko se tega dobro spomni, pričeli v tistih letih, 80-ih, pozneje, naše oficirje šolati za uporabo prisilnih sredstev. Jaz sem to vsem žarom izvajal. Buški je bilo, koliko hočeš. Se bom jaz Miha, da spomnil na to, kar hočem povedati. Se spomnim in je bilo grozno. In je bilo grozno. In nekje v Pouhu v Gradcu, na terenu, ko smo mi dobro nabijali na terenu, je pametni vojir, od mene pametnejši milijonkrat. Kajti mene resnično politika ni zanimala. Jaz sem bil član Zveze komunistov, kajti notri nisem mogel biti brez tega. Ampak to je bilo kadrovski kriterij. Bili so tudi drugačni ljudje, jih ne rabi zdaj imenovati. No, in torej me stroka zanimala. No in tam, ko smo mi žgali za pendriki in lisicam in ne vem, kaj še vse, je zvečer na sestanku vprašal ta najbolj mene. Ne vem, naslovi me je korektno. A mi lahko razložite, zakaj mi to počnemo? Torej, v naših načrtih te brigade, in tukaj bom zaključil, da ne bi predolgo, pa želim povedati, kar drugi niso povedali, pa so pomembni začetki, je bil zbran intelektualni svet Slovenije. Lahko rečem temu. Ampak uporabo bom to, to sem želel pravzaprav povedati, če me lahko res natančno prisluhnete. Gre za fenomen, skozi katerega lahko dokazujemo še nekatere druge stvari, ko se me spira, da sem jaz proti teritorijalcem, jaz se sem bil teritorijalc, da sem jaz proti miličnikom, ko oponiram določenim definicijam. Nisem. In želim vas upozoriti na naslednje, ki je mogoče za koga novo. Fenomen instrumentalizacije ljudi v sistemu. Torej, to je moja trditev, oziroma nek izraz, nek termin, neka sintagma, ki sem si jo domislil zato, da bi ljudem razložil, da jaz nočem se kregati, pa hočem samo, da v tem da to zadevo pogledamo od blizu in jo bo zlahka razumeti. No, z njimiha me razumeš. Torej, jaz ne morem kritizirati sebe, sebe bom začel. Jaz ne morem kritizirati Miheta, ki je bil pripadnik te brigade. In mnoge naše kolege, to je bila visoka raven, da ne rečem, tudi akademska raven ljudi prisotna. Ampak sistem je bil tak, da so ljudje bili instrumentalizirani, kajti bilo je zakon, ki je uveljavljal splošno vojaško obveznost. Te ljudje so bili posebno zbrani, posebna prioriteta uvrščanja v to brigado. In ko so bili v njej, ni se vsakomor predstavljalo dejanski načrt, dejanski namen te formacije. Kajti dvomim, da bi na to kdo pristal od ljudi, Miha, in dovolj, danes je čas, da to povem, kajti sicer ne bomo stvari dobro razumeli. No in da ne bom pri njej ostal, ker to je za predavanje za drugič. Pomembno, obrnimo zgodbo, pustimo to vlogo. Zakaj sem se našel? Miha se je vprašal, odkot je preletel z nebesta Tone Grkovič. Ok, da inicijativo sem dal, ker sem takšen človek.